Ponujemo vam enkratno priložnost za nakup novih čudovitih stanovanj v centru mesta Maribor, tik ob Lentu. Ta stanovanja so primerna za vse tiste, ki ne samo, da jim je lokacija izrednega pomena, ampak jim je pomembno nekaj več, dodatni komfort, energetske rešitve in seveda kvaliteta. Dvigalo v stavbi za enostaven dostop do vašega doma. Kvalitetna troslojna okna za optimalno zvočno in toplotno izolacijo. Ogrevanje je izvedeno z talnim gretjem preko daljinskega sistema. Klasičen parket v vseh sobah ustvarja topel in prijeten ambient. Možnost parkiranja v podzemni garaži za varno shranjevanje vašega vozila. Za več informacij in nakup me pokličite še danes.